Osemnajstega petega je 10 minut padala drobna toča tukaj na najinem vrtu. In to ravno en dan po tistem, ko smo iz celega vrta pospravili in vrtno kopreno in vrtne loke. Torej, začetek sezone ni bil ravno najboljši, ampak smo se od tega dogodka zelo veliko naučila in kar hitro začela iskati rešitve. Zdaj bi vam pokazal, kakšne rešitve smo v bistvu vpeljali, kako se bomo zaščitili proti toči in kako lahko tudi vi kaj takega naredite doma. Protitočna mreža je najboljša obramba proti toči na vrtovih. Najbolj splošna rešitev je, da se čez celo površino vrta napne takšno mrežo, ampak pri nama nekako to ne gre čez, ker je vrt kar velik, v bistvu ga mislimo še tudi malenkost razširiti in ob robu raste razno jagodičevje. Pa tudi strošek konstrukcije, da se to postavi, je kar velik. Izbrali bomo rešitev, da vsako gredo posebej zaščitiva proti toči in uporabimo konstrukcijo, ki je že imamo, v tem primeru vrtne loke in čez napneva protitočno mrežo, ali pa na konstrukcijo, ki služi za plodovke in po vrhu dava še spet zaščito. Za nizke rastline bomo naredili takole, da čez celotno gredo postavimo 6 do 7 lokov in prek se napne protitočna mreža. Na eni strani se lahko kar trajno fiksira z vijaki, na drugi pa obteži z kamni. In ko se pač rabi kakšen pridelek iz grede ali pa da se treba urediti, se ta stran odpne in dvigne in potem nazaj zapre. In mreža mora biti ves čas napeta, zato da toča, ki pade na njo, da se odbije in pade na vrtno pot. In 3 tedne po tisti prvi toči je spet padala toča in to rešitev smo dejansko že imeli na preizkušnji, v bistvu tale pri česnu in je kar dobro delovala, tako da vse deluje tako, kot more. Edini problem tu bo mogoče pri nizkem fižolu, ki rabi čebele, da se cvetovi oprašijo, zato v času cvetenja bo treba tole protitočno mrežo dvigniti gor, da lahko čebele letijo noter. Zanimivo bo tudi pri zelju, brokoliju pa cvetači, kjer se bo namesto protitočne mreže uporabila protiinsektna mreža in hkrati zaščitimo rastline pred točo in škodljivci. Ko imamo oporo za plodovke že postavljeno, lahko samo nadgradimo s protitočno mrežo čisto na vrhu. In tudi ta rešitev se je po tisti drugi toči izkazala za dobro. Sam je bil pa res veliko vetra tudi takrat in je nekaj kugel dejansko tudi preneslo noter in ravno nekaj listov na jajčecu. In zadaj na tej gredi so tudi še kumare zaščitene na čisto isti način. Na drugi gredi spet podobno pa rastejo paprike in pa bučke. Tisto oporo za paradižnik sem že predstavil in tudi tista opora bo dobila neko nadgradnjo, ali mrežo ali mogoče celo tudi folijo, da je neka streha na tisti opori. In zanimivo je bilo, ker se je res približevala nevihta in s Tjašo smo hitro letela z odrezanim kosom protitočne mreže in na 4 koncih prešraufala, na hitro napela in hvala Bogu, da smo to naredila, ker smo s tem tudi rešila paradižnike in pa sladki krompir na tisti gredi. Ene rastline pa žal ne bojo zaščitene bile, buče, ki se plazijo po tej foliji dol, bojo prepuščene nemilosti črnega neba, če se pojavi, in pa tudi visok fižol pa koruza. Žal tam ne bo mogoče na eni gredi zaščititi, tako kot pri ostalih rastlinah. Žal o protitočni mreži začnemo razmišljati šele pol, ko toča že pošteno klesti po vrtu. Pač tak sem bil tudi jaz. Vseeno pa želim vsem vrtarjem, da na vaših vrtovih na nek način zaščitite vaše rastline, pa tudi, če to počnemo čisto za brez veze in 20 let sploh nimamo nobene toče na našem vrtu.
Sledite, delite in pa komentirajte, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.